Центра Института за політика простора, и вам скушу нас модерировать и на Ютубену краток увод представить. Хочу саме почни писать о самом посвете, какая я рассказал на наш момент. Первый мотив – это то, что с скупностными праксами уделения простора мы все просто на эфиру мрежи за простор, в эфиру которой потекает и та структура, которая потекает на домашний посвет. Зачем за покупая в Аданском лету, и в плане уже просто издали новый сборник, взаимно простори соблюдования, и сме да сочастно тоди спет на стране простори соблюдования.си, ки сме потом тоди теком лета постопно надгревали и дополнивали с новими примери. Уже от зачетка сме се върна поталили, да е та тема преширока, да би ја лахто целовито заел, и имели уже такът намен, да ко бо прилика, наредимо неке върсте допълнител тега прегледа, ки е бил оправлен в оквиру те първе публикации. И сега поскушамо тут велико некак разширт разумевание и познавание тега феномена, тих скупностни пракс. Здай, данашни посвет е правзаправо два цилја, како прихо е два разлога за кај смо се га одлучили организирати и за кај е рано здай. Је могуќе мај необводен час сице, заклучуја за почитнице. Први разлог е таа да правзаправо смо приправили друго штеглико те едиции, одрама те публикации простори соделувања. Речемо е друго штеглико, в бисто е на нек начин допълнител те първе штеглике. Кот умењамо тут нотар сведа ни попълна, ше ведно манка целку примерал, их ни сме успели уключат, амак тако чес неко тема, ки е правзаправо зело жива и ми е ше лек час не бо могоче целовито би реку за објект, кар е превеч живахна и се нове побуде пораја воз час. Други разлог е па то да правзаправо сме имели едно прилико по лети ујет тути два страхонјака соделавца, ки се с то тема укварјата всак на својем концу света. Блаж Кризник, сицер наш соустановител Института за политика простора и долголетни соделавец тут, здай живи и дела в Сеулу, в Јужни Кореи, и се с тем феноменом же две часа тоди там укварја и бо мен прилико примерјат наше праксе за неко праксе в друга конца света. In drugi sodelavc je pa Matejaž Strauss, ki pa ima zdaj priložnost spoznavati različna mesta po Evropi in se je nedavno bolj podrobno spoznal s temi praksami na Dunaju. In smo se pač odločili, da Dunaj izberemo od teh možnih mest, ker je na nek način nam razmeroma blizu, pa vendar dovolj drugačen, da nam omogoča en širši pogled. Skratka, ta primerjava z nekim mednarodnim kontekstom na eni strani in pa pač ta izdaja te drugega dopolnjenega zbornika, ki je danes prišel sveže iz tiskarne, zato tudi malo zamujamo s tole pripravo tega posveta in si ga potem lahko tam ne vzamete in pogledate. Zdaj, še tretja stvar, ki smo jo, vidim, da tam ne ni več, je pa en neke vrste zbornik tega posveta, kjer so pa zbrane tudi povzetki današnjih predstavitev in pa nekoga medčkem širša članka Matejaža Straussa in Blaža Križnika. In ni bil niti mišljen, da bi ga tiskali, ampak smo jih nekaj izvodov danes tudi vse enki natisljeni, bo pa na spletni strani na voljo PDF, in sicer kar na tej strani, kjer je bil sam dogodek objavljen, ko bomo pa poročila z posveta, objavljamo pa tudi tam dalj povezavo na tale zbornik današnjih povzetkov današnjih predstavitev.
opravičujem, ker ni niti mišljen, da bi ga pravzaprav printali in je danes tisti, ki ste ga dobili, ga mogoče še tako malo podelite tle in pokažete, da si, mal, da si ga lahko še pogleda, kasneje si ga pa pač snamete z interneta. To je zaenkrat za uvod. Zdaj mogoče bi jaz kar začel še s to svojo predstavitvijo, ki se na nek način vsebinsko nadaljuje. Zdaj, mogoče pač par vprašanj se nam v zvezi s tem fenomenom pojavlja. Kaj se sploh skupnostne prakse v urejanju prostora in zakaj je to imeno? Direkti tudi, zakaj smo se odločili za to pač poimenovanje. Kaj je njihov nek pomen za urbani razvoj, to je pravzaprav tema tega današnjega dogodka. In kako se na nek način lahko povezujejo skupnostne prakse in javne politike. O tem upamo, da bomo danes, mislim kasnej, tekom razprave, lahko tudi kakšno debato odprli. Zdaj, no, en primer, eno bolj znani konkret gradbišča v Ljubljani. Zdaj, definicije seveda ni. Mi smo pravzaprav jo izumljali, ko smo se začeli s tem pojavom ukvarjati v okviru uredniške skupine. Zdaj, uredniška skupina je, smo jo lani zastavili precej široko, jedro nekako tvori veliko organizacije, ko se delujemo v mreži za prostor, dodali smo pa tudi, povabili pa smo k sodelovanju še tudi druge. Zdaj, jaz moram reči, da bi se kar sposod v eni zvati, preberem vse sodelujoče, te pa nas. Ker smo raširali seveda z letošnjim. Zdaj, pač v okviru teh sedmih tem, v okviru katerih smo to temo nekako obravnavali, so se nam pri urejanju oziroma pri razmišljanju o teh pridružili, veliko kar bo v sedmem redu, bom šel Karolina Babič z CAP v Mariboru, Ajdan Cerar, ki je z regionalne razvojne agencije Ljubljanske urbane regije in je pri sorednjih sodela, Karolina tudi. Darja Fischer, sicer s filozofske fakultete, ki se nam je, in pa pobudnica zelenjave, ki se nam je pridružila na področju vrtičkarstva. Blaž Kabjan je sorednik stanovanskih skupnosti za Odazora z Novega mesta. Urbani Riha z našega inštituta tudi s področje lokalnih ekonomij. Urša Jurman z Kudobrat pri področju sočasne rabe, Alenka Korenjak z Prostoroža pri področju skupnostne prenove, Tatjana Maren sicer trenutno ni v tej nekaj sodelovala, tako kot mogoče še kdo ne, pri Zlipova pri področju sodela, Josip Rota iz Mariborske kolesarske mreže področje somobilnosti, Maja Simoneti iz našega inštituta področje vrtičkarstva, Goran Šoster iz lokalna razvojna pokožja fundacija iz Mekomurje, temveč... Prleška razvojna agencija, pardon, evo, tako je. Je pri, tudi sorednik pri sodelu, Zala Rihova je sodelovala pri področju lokalnih ekonomij in skupnostnih prenov, Tadej Žalcer z našega inštituta pri somobilnosti, to je pa to. No. Skratka, ena obširna ekipa, ki je o tem nekako, bi rekel, razvijala ta koncept. No, skratka, gre za, mi smo nekako opredelili to kot neke samoorganizirane pobude, ki imajo pomembne posledice za produkcijo prostora. Zdaj, že ta dva pojma bi se seveda lahko malo bolj definirala, ampak bi rekel, za eno splošno razumevanje smo poskušali, mislim, da bi to lahko malo pomagalo. No? Dva kriterija sta bila pa nekako za nas važna pri izboru teh primerov. Eden je bil ta, da neka pobuda za te primere, da je skratka samo organiziran, da prihaja od spode s strani nekih neformalno povezanih posameznikov z nekih skupnosti. Drugi, ki se nam je pa skozi, bi rekel, pogovore za zdaj še seveda bolj pomemben, je bil pa ta, da je skupno oziroma skupinsko ali skupnostno, odvisno pač, bi rekel, nijans teh definicij,
tudi upravljanje, no? Skratka, upravljanje tega bodi si prostora, bodi si procesa oziroma nekega pobuda, neke pobude, da skratka se to upravljanje odvija s strani skupnosti v teh uporabnikov, pobudnikov in uporabnikov, članov, pač različne termine se da uporabljati, odvisno od primera do primera, ker se razlikujejo. Zdaj, kakšna je razlika med nekimi skupnostnimi praksami in lokalnimi pobudami? Nismo je pravzaprav podrobno opredeljevali, ampak lokalne pobude je termin, ki smo ga praviloma uporabljali za take prakse, ki se nanašajo na tam, kjer so, bi rekel, imajo glavno vlogo neki lokalni prebivalci. Skratka, če bi hoteli iskati razliko med nekimi skupnostnimi praksami urejanja prostora pa lokalnimi pobudami, je pri lokalnih pobudah poudarek mogoče bolj na tem, da je pobuda s strani samih prebivalcev nekega območja, skupnostne prakse, da pravzaprav lahko, oziroma v velikih primerih, nastopajo kot neke ne tako nujno lokalne prakse, ampak pač so tudi lahko neki akteri nastopajo, ki niso nujno z nekega območja. Ampak ta razlika je, tako bi rekel, malo akademska. Ob tej priliki seveda smo dostkrat imeli tudi debato o tem, kaj pa pravzaprav urejanje prostora. Ta termin mogoče se nam zdi, ker se s tem ukvarjamo samo umeva, ampak mogoče bi vsem treba malo ponoviti. No. Urejanje prostora se pač nanaša na prostor v tem, bi rekel, smislu tri razsežnega okvira delovanja človeka, ne, na zemeljskem površju. Skratka je najširši pojem v zvezi z delovanjem človeka v prostoru. In v urejeni prostor je neka dejavnost, ki skuša to človekovo dejavnost nekako usmerjati in obsega poleg načrtovanja, ki je najbolj bi poznano, tudi seveda gradnjo, rabo, vzdrževanje in pa prenovo. Zlasti te zadnje tri so zelo pomembne pri skupnostnih praksah, pa niso pogosto nekako razumljene kot del urejene prostora. Skratka, rabo, vzdrževanje in prenova so tudi bi rekel, del tega procesa, urejanje prostora je to zelo pomemben del. Večino časa pravzaprav se v prostoru te procese odvijajo. Načrtovanje je en zelo mehki košček tega. Skupnostna praksa, spet bi rekel nekaj, kar se tiče nek način ravnanja, ki se nanaša na neko skupnost. No, zelo bi rekel skrajšen, kar se zdaj že malo vlečem. Zdaj, kakšni momenti skupnostnih praks za urbani razvoj, ugotavljali smo, da nekako povsod po svetu in pri nas pač vedno pomembne se oblikujejo prostor, da se pač zmeram pogosteje pojavljajo po nekih strokovnih revijah, celo neke nagrade seveda začenja prejemati, skratka prehaja v mainstream. No. Predvsem je pa pomembno, da njihovi učinki zelo pomembno zaznamujejo ali pa vedno pomembne zaznamujejo življenje in prostor v mestih, skratka vsakdanje življenje prebivalcev. Nekaj primerov teh, ki so dobili nagrade, no, zato sem jih zbral, pač en tale je Campo de Cebada iz Madrida, dobil nagrado za javni prostor, tole je Air Urban tega kolektiva AAA v Bolovcu Polnimi, kje že je. To je zraven Pariza. Ja, nekje zraven Pariza, pod mesti Pariza. V glavnem ena primer sem posebej izpostavil zaradi tega, ker je trenutno ogrožen, ker je pravzaprav ga lokalna občina skušal tam parkirišča zgraditi in pač poteka tudi peticija za rešitev, da kaže pa to projekt, ki je pet let že potekal, je eden ključnih, bi rekel, tudi nagrajenih projektov z področja teh skupnostnih praks. Skratka, in ena od, zdaj, zakaj se pravzaprav, kaj je ta pomen za urbani razvoj, zakaj se pojavlja, eden od razlogov je tudi to, da seveda je to reakcija na neko premalo učinkovito javno upravljanje s prostorom, oziroma občutek, da pravzaprav se ne da, da prebivalci in neki, bi rekel, akteri, ki so manj pomembni akteri, recimo družbeni, nimajo vpliva na dejansko upravljanje s prostorom, da se pač to odvija v nekih, okviru nekih drugih procesov obstojenih, dostkrat pač pod nekim vplivom neke naveze med politiko in kapitalom in tako naprej. Po drugi strani seveda gre tudi za poskuse uvajanja nekih alternativnih produkcijskih, upravljalskih, ekonomskih modelov, ki se zdaj pojavljajo na različnih področjih in pač tudi pač aplikacija na prostor. Zdaj to, bi rekel, je ta reakcija na tole, no, je pravzaprav to na nek način. Ne. Pač primeri, ki jih imamo iz Ljubljane in so neki, pa še neki seveda iz Maribora in tako naprej, posod jih imamo. Neki neuspehi pravzaprav obstoječih urbanih politik, na katere pravzaprav se
se tako ali drugače odziva družba. Zdaj pač omogočamo možnost nekega doseganja razmeroma hitrih pozitivnih sprememb, kar je zelo pomembno, razmeroma pocen, pa vendar v okviru obstoječih nekih predpisov in pravil igre, ampak hkrati seveda omogočajo tudi preizpraševanje teh pravil, ne? A so ta pravila res smiselna in seveda njihovo spreminjanje. In kar je posebej pomembno, je pač, da so pri osnovi izvedbi in upravljanju, da so izrazito participativne, no? Vse te prakse. To pač, če niso, potem verjetno niso take vrstne prakse. No, to pač ima nekaj zelo veliko pozitivne posledice za občutek, za dojemanje urejanja prostora v družbi in za njihovo višjo kakovost življenja predvsem. Kar bomo mogoče, bom tukaj lepa zelo na kratko. Zelo pomemben se nam je zdel v tem letu, kar sem rekel, se zdaj ukvarjali s to drugo številko, ta odnos z neko, bi rekel, z lokalno skupnostjo in z nekimi politikami, zlasti občin na področju urejanja prostora in seveda, kako se te prakse z strani občin, kako so podprte, niso podprte, so konflikti, niso konflikti in vsega, tukaj obstaja cel spektr. Seveda, pogosto obstaja ta podpora in o tem pravzaprav bi se mogoče v nadaljevanju potem malo več pogovarjali, kakšna podpora je smiselna, kakšna podpora je koristna, kakšna ni več koristna in tako naprej. Še dva primera z konkretne pišča, no? To v publikaciji sem pa že prej povedal, to je spletna stran, oziroma kjer si lahko več pogledate o tem. Novi primeri bodo naloženi pač po današnjem posvetu v roku enega dneva, dveh, tako da si boste tudi tam na posvet gledali. To je zdaj z moje strani vse, mogoče sem bil malo daljši, kot sem upal, da bom. Zdaj pa bi jaz povabil najprej Matevža Strauso, da pač predstavim svojo predstavitev, se pravi primer Dunaja. Matevža, jaz ne vem, kako bi ga bolj predstavil, v osnovi je urbani sociolog in pod domskim drugi del študija pač z tržnega komuniciranja. Bil je že vse sorte, urednik revije Gospodarski vesnik, kako sem mislim prav? Glas Plasta, pardon. Tako kot bi rekel mimogrede. Sicer pa je pač zdaj podiplomski študent v štirih mestih po Evropi. Mogoče še sam kakšno beseda več o tem študiju rekel in pač veselimo se, da je danes z nami, da je prijazno, ki je bil pripravljen to predstavitev. Hvala. To, kar je Marko rekel, Dunaj je moja tema. Nekaj nimam namena, da vam prav po tankosti razložim vse, kar se dogaja na Dunaju, ki je načeloma nemogoče. Verjetno tudi mnogi izmed vas ste še bili v stiku s kakšno od organizacij na Dunaju in poznati bistveno bolje, kot sem jaz uspel spoznati pol leta. Ampak če pojasnim, v bistvu, jaz bi tukaj mogoče danes še želel predvsem nekako risati neko krajino, ki jo te skupnosti na Dunaju ustvarjajo, preko nekega krajšega sprehoda, preko teh praks. Na koncu, v drugem delu, pa bi mogoče to poskušal postaviti v en širši kontekst, nadaljevati to, kar je Marko že začel, prav bolj konceptualno vprašanje, o čem sploh govorimo in kakšen je vpliv teh praks na prostor. Se pravi, jaz sem diplomiral iz analitske sociologije, potem magistriral iz strateškega tržnega komuniciranja, pa študiram na podiplomskem, mednarodnem podiplomskem študiju v Bruslju, na Dunaju, v Kopenhagnu in v Madridu. In v zadnje pol leta, v bistvu sem bil pol leta, sem pač študiral v Madridu, že od samega začetka bil pozoren na te skupnostne prakse, jih opisoval, potem v drugi polovici tudi jih dopolnil z informacijami, ki jih zbira ena dunajska organizacija, ki v bistvu pa upravlja podobno vlogo kot IPOH v slovenskem primeru.
Tako da v bistvu ne govorim le iz svojih izkušenj, ampak nekaj se naslanjam tudi na tiste njihove ugotovitve. Dunaj je seveda skupnostne prakse in Dunaj seveda niso neka novost. Precej so še uveljavljene, še dve časa obstajajo. Kar pa je značilno, kar je zanimivo, da do nedavnega niso bile razumete kot del ene stvari. Zelo malo je bilo povizovan. Šele v letu 2014 je začela neka malo aktivna koordinacija teh praks, neki poskusi, kako to združiti, kako jih povezati. Po podatkih ene izmed organizacij na Dunaju je 70 skupnostnih praks, pri čemer oni tukaj zraven štejejo tudi virtualne, kar pomeni razne Facebook skupine, kar v bistvu v naš kontekst ne paše. No. Tako da jih je manj. Je pa res, da nimajo, Dunajčani nimajo popolnega pregleda na tem, to kot v Sloveniji nimamo. V bistvu so le neki zametki, neki Excelov, različnih Excelov, ki potem poskušajo te stvari popisovati. Številčno najbolj zastopene so vsekakor zadruge, prehranske zadruge. 19 je bilo julija letos, s tem da mislim, da je vzelo avgustu še par novih se pojavilo. Te zadruge združujejo torej predvsem potrošnike in kmete, z namenom, da se zagotavlja neka lokalna predelana hrana preko periodičnih sestankov, na katerih se določa, kakšna hrana se bo proizvajala, kje se bo proizvajala in v kakšnih količinah. To večinoma gre za neprofitne organizacije, ki delujejo zelo nehierarhično, torej delujejo preko delovnih skupin v večini primerov. Te delovne skupine so pa zelo fleksibilne, odvisno od zadruge do zadruge, tudi članstvo v teh delovnih skupinah je fleksibilno. Kar je mogoče za nas zanimivo, so predvsem prostori, ki jih imajo te zadruge. Torej, te zadruge po večini imajo vsaka svoj prostor, ki služi kot nek prostor za skladiščenje, hkrat pa prostor, kjer se hrana razdeljuje in kjer se načrtuje torej prihodne aktivnosti, pa seveda tudi načrtuje oziroma pripravlja se nek družabni program v teh prostorih. Značilnost za te prostore in zadruge je, da so močno lokalizirane, kar pomeni, da se v bistvu združujejo tiste prebivalce iz okolice, torej so vezane na posamezne, na posamezne becirke in običajno imajo neko kvoto članov, katere ne presežejo, ko je članstvo recimo relativno visoko, se običajno oblikuje neka nova zadruga, ki potem združuje tiste iz tistega konca bolj. Na ta način v bistvu na Dunaju nastaja neka mreža teh zadrug in prostorov, ki so člansko sicer nobeno od teh ni ogromna, ki se že recimo 50 članov. Ne probajo, ne preseži teh številk, ampak ker jih je veliki, ker ustvarjajo to mrežo, tudi mrežo teh prostorov, so zanimive za nas. Neodvisno od teh zadrug je na Dunaju tudi kar nekaj urbanih vrtov, spet različni pobudniki, različne zgodbe, kako pride do teh vrtov, različni pristopi pri delu. Mnogo teh vrtov pa je dejansko nekako posvojenih strani lokalnih oblasti, torej oblasti posameznih mestnih okrožij. Predvsem v sklopu njihove lokalne agende 21, to je neka agenda, poskus tranzicije k bolj trajnostno vzdržni družbi. Drugi tak sklop prostorov so coworking prostori, seveda, spet zelo različni, od bolj socialno naravnanih tudi globalnih mrež, recimo Impact Hub je v bistvu globalna mreža, ki podpira iniciative z vplivom. Potem neprofitnih, v funkcijih je recimo povsem neprofitni coworking prostor,
Co-space je nekaj vmes med profitnim, neprofitnim, kombinira začasnost, stalnost, mnogo zelo vpet v celotno to sharing skupnost, predvsem vezan na aktivnosti v sedmem decirku, kjer ima v bistvu skoraj vsaki, v enem delu, skoraj vsaki ulic, kakšno garažo, kakšen bar, kakšen poseben, kakšno pisarno, kjer v bistvu ustvarjajo. Na druge strani seveda imamo na Dunaju tudi co-working prostore, ki verjetno ne sodijo v to definicijo, ki jo Marko prej omenjal. So bistveno finančno teže dostopni, že oprema v bistvu kaže na to, da ciljajo na neko drugo klientelo in da je tudi njihov vpliv na prostor ali pa želje vpliva na prostor bistveno drugačne, motivi so drugačni. In to recimo so eni od teh co-working prostorov, ki delujejo v prvem mestnem okrožju, ki je sam center, in so edini, ki delujejo v prvem mestnem okrožju. Pravzaprav tudi edina skupnostna praksa, ki deluje v prvem mestnem okrožju. Zanimive so seveda tudi delavnice za samopopravilo, ponovat samopopravilo koles, samopopravilo računalnikov. Nekaj je tudi tako imenovanih makerspacev, torej prostorov, kjer lahko kdorkoli v bistvu ustvarja z orodji, ki so na voljo tam. To se pri vseh teh prostorih, predvsem pri teh kolesarskih delavnicah, ne gre le za neke prostore za delo oziroma prostore za orodje. Gre pri mnogih v bistvu za nek spoj med aktivizmom in prostori za samopopravilo koles. Recimo Bike Kitchen je zelo občutljiv oziroma se zelo posveča vprašanjem LGBT skupnosti, Far Art Book organizira dogodke kritične mase, Flickr Ride pa nekak poskuša, poleg tega, da je delavnica, se ukvarja tudi z vprašanjem začasne rabe stanovanjskih prostorov. Tudi lokalne ekonomije imamo na Dunaju, tukaj jaz težko sodim, kako uspešne so. Recimo Let's Win ima 110 članov, ima svoj festival in ima svoj časopis. Medtem ko druga dva v bistvu nista tako številčna, sta pa del, del avstrijske skupine, vsak svojo nekaj spletni. Tukaj seveda vsekako zanimive za slovenske razmere, zanimivi poskusi, kot sem pa rekel, težko pa sodim, a je 110 velik ali 110 manj član. Knjižnice reči, mnogi verjetno poznate Lejlo, torej knjižnico reči Lejla, ki je nekako uspel postati neko stičišče, neko vozlišče mlajših ustvarjalnih posameznikov, v osmem mestnem okrožju, pa tudi širše. Verjamem, da nekateri ste že slišali za nje, predvsem zato, ker so recimo na temo dober primer knjižnice reči. Potem na Dunaju sicer imamo še nekaj drugih, ki bi lahko rekli, da so nekak podobni temu konceptu, krat pa so celodni malce drugačni, recimo ta knjižnica na prostem, Mica Cede Šram, ki je se v bistvu omogoča izposojo avstrijske glasbe na CD-jih in to deluje v sklopu avstrijskega glasbenega inštituta, nekaj drugega. Začasna raba, kar nekaj primerov je bilo, oziroma je še na Dunaju. Najbolj zanimiv, največji je The Spark House, predvsem zato, ker tukaj gre za pisarniške prostore, sicer v zasebni lasti, s katerimi upravlja po novem zdaj organizacija Paradox. Oni so dobili nekak mandat, da vodijo začasno rabo teh prostorov. Gre pa za 2200 kvadratnih metrov.
prostorov, v bistvu je to tale, tale objekt, 7 nadstropij. In v njem je 220 uporabnikov in uporabnic, umetnikov, podjetnikov, zelo različnih. Tukaj smo seveda sredno lahko sprašujemo, kakšen je, koliko tukaj gre za skupnost in koliko gre tukaj za poceni najem starih pisarniških prostorov. Ker stikov je relativno malo, čeprav se trudijo in čeprav poskušajo povezati te različne člane. Verjamem, da 200 članov je težko povezati. Sploh, ko ima vsak v bistvu neko svojo, svoje delo, s katerim se dnevno ukvarja. Mogoče je to bolje uspelo enemu drugemu projektu na Dunaju. Gre za projekt Shared City, to je šlo za arhitekturni raziskovalni projekt, v katerem je en študent, študent arhitekture, poskušal za en mesec ene petlične prostore v bistvu napolniti z vsebino, tako da je povezal zelo različne iniciative. To je bilo lanskega januarja. In tukaj recimo me uspelo to narediti, pa res je bilo to enomesečni projekt. Zanimiv je tudi projekt Wienerrad.de, ki se ukvarja za časno rabo praznih pritličnih prostorov za namen kolesarske kulture. Njihova želja je, to je v bistvu nova iniciativa, tako da še niso zelo dali s tem, ampak vendar, njihova želja je, da različne pritlične prostore, prazne pritlične prostore spremenijo v nekakšne kolesarnice, v nekakšne parkirišča za kolesa, v katerih bi lahko nekdo parkiral kolo, ko bi bil v primeru, da je član te skupnosti, članstvo pa potem bi bilo, mislim, da je po 18 evrov mesečno. In na ta način želijo v bistvu ustvariti mrežo parkirišč, varnih parkirišč za kolesa. Trenutno upravljajo le z eno lokacijo, ampak glede na to, da jih podpira lokalna oblast, tako finančno kot organizacijsko, jaz mislim, da tukaj bomo še opozvali nastanek neke nove urbane infrastrukture. Do zdaj sem v bistvu govoril le o posameznih zgodbah, mogoče zelo razstrešeno, predvsem zato, ker nekak na Dunaju tudi tako je, zelo mali je povezoval, to sem povezal in kot sem rekel, v lanskem letu se je to povezovanje začelo. V lanskem letu je namreč bila oblikovana nevladna organizacija Vienna Shares, ki poskuša povezovati, koordinirati različne aktivnosti. Poleg tega je v lanskem letu recimo bil pričet tudi en raziskovalni projekt, ki je podprt z strani občine. Projekt se imenuje Share Vienna. Cilj pa je nekak ustvariti, v bistvu se ukvarjati z vprašanjem, s kjer mi je Marko začel, kaj sploh je to, o čem sploh govorimo, ko govorimo o tem. Oni namreč želijo pripraviti neko lokalno definicijo kolaborativnih oziroma skupnostnih praks. Kar je mogoče pri obeh teh projektih zanimivo je, da obedva uporabljata angleško ime, ne zato, ker bi mislim, da je pač angleščina super jezik, ampak ker to so odzadi ljudje, ki ne govorijo nemško. Tukaj večinoma to izvajajo neki bivši študenti, ki so ostali dve časa na Dunaju, pri tej nevladni organizaciji gre za Nizozemko, ki zdaj v bistvu je ostalo na Dunaju po svojem študiju. V primeru Shared Vienna raziskovalnega projekta pa gre za eno Poljakinjo. Kar mogoče nekaj pove, o tej skupnosti, no, da je zelo mednarodno usmerjena na večino dogodkov v bistvu v angleščini, vsaj teh koordinacijskih dogodkov v angleščini. Mogoče samo sem to še povem, Vienna Shares, njihova želja je torej povezovati raznolike iniciative in prispevati k trajnostnemu razvoju mesta prek
stvarjanje prostora za deljenje in izmenjavo predmetov, veščin in idej na lokalnem nivoju. Oni torej ne izvajajo samo svojih aktivnosti, oni v bistvu pridejo v eno mestno okrožje, se tam povežejo s različnimi iniciativami in tam poskušajo tistim, ki še niso člani, predstaviti te, to skupnost, ta princip organiziranja. Če sem do zdaj govoril le o skupnem, o skupnostnih praksah, mogoče še nekaj nakratko o javnem in odnosu javnega do skupnega. Dejstvo je, da lokalne oblasti, dunajske lokalne oblasti podpirajo mnoge od teh projektov na Dunaju, tako finančno, organizacijsko, simbolno. Hkrati pa težko rečemo, da to polje razume kot nekaj svojega, kot nekaj ločenega. Podpirajo posamezne prakse, ne pa celotne ideje, ker vse skupaj na Dunaju še vedno, ali pa že, paše v njihovo razvojno paradigmo pametnega mesta. In vse, kar se da nekako prikazati kot pametno, potem paše v to zgodbo. Recimo tudi ta raziskovalni projekt, ki se ukvarja z skupnostnimi praksami, pravzaprav mora odgovarjati na vprašanje pametnega mesta in nekak zapeljati zgodbo pametnega, pametne skupnosti, pametnega mesta. Torej, lokalne oblasti to polje bodi si razumejo kot del javnega, bodi si kot del zasebnega, ne pa kot del nekaj tretjega. In jaz tukaj mislim, da je tukaj lahko to problematiziramo, predvsem zato, ker nekak zamegljuje celotno sliko. Kar nas seveda napelje na tiste bolj grenke, tiste bolj stvari z grenkim priokusom v celotni zgodbi. Namreč na mnogih dogodkih, ki so bili štartani v letošnjem letu, v bistvu dogodki podobne narave, kot je ta današnji tukaj, se vedno znova porajajo vprašanja, ali je sploh mogoče v isti koncept vključevati tako zelo različne iniciative, to, kar verjetno tudi v Sloveniji se lahko sprašujemo. Poleg tega se vedno sprašujemo, ali so te družbeni vplivi, o katerih govorimo, res tako zelo pozitivni in tako zelo očitni, kot jih želimo prikazovati. Tudi vplivi na okolje so po nekih študijah zelo v bistvu časi pozitivni, časi zanemarljivi. Redko pa so tako taki, kot v bistvu poskušamo prikazovati. Kar pa ne pomeni seveda, da so te prakse slabe, pa, da jih ne bi smel biti. Seveda za nas je naslednje vprašanje, kako te prakse dejansko prispevajo k inkluziji prostora. Ali dejansko ustvarjajo, so udejanjenje pravice do mesta, o kateri je v koncu 60-ih let razpravljal v Lefevru. In jaz mislim, da seveda vsaka od teh iniciativ vpliva na prostor in na produkcijo prostora, je verjetno ta vpliv relativno majhen, žal. Predvsem, in to, kar se vidi na Dunaju, je to pomankanje nekih strateških alijanc nad temi. Ker ko enkrat vsak dela le zase, ko v bistvu ustvarja le prostor v svoji okolici, ne mora vplivati na širšo produkcijo prostora. In dokler v bistvu dela le zase, le v svojem mehurčku, je na nek način, to bi lahko trdili, del neoliberalnega potrošniškega modela, v katerem v bistvu te skupnostne prakse ostajajo neki lokalni eksperimenti, neki potoki eksplozivnosti za tiste, ki se to lahko privoščijo, ki so mogoče dovolj mladi, ki so mogoče dovolj ustvarjalni, da so v tem, ko ostali se soočajo z nazadovanjem
javnega. In tukaj v bistvu pridemo do, do urbanizma varčevanja, torej austerity urbanism, ki je nek koncept, ki razlaga razmere v današnjem neoliberalnem mestu. Torej, ko na eni strani javno mora varčevati, ko moramo varčevati, v bistvu, ko država mora varčevati ravno vsem, so na drugi strani vsi ostali potisnjeni v iskanje nekih rešitev na vprašanje mest kljub temu in te rešitve so običajno tržno naravnane. In na ta način se na eno stran zapira javno, se zmanjšuje javno, kratko se odpira neka nova urbana infrastruktura. Dejstvo je, da nastaja neka nova urbana infrastruktura, ki je souporabljena, ki je deljena. Je pa seveda deluje pogosto po aksiomih neke tržne ekonomije, torej mora biti tržno naravnana. Jaz ne bi želel trditi, da so ene prakse v tej zgodbi dobre, ene slabe, ali pa da je nekak nočem slike črno-bele slike. Mislim, da je vse skupaj zelo sivo, ampak da moramo razumeti vse te odtenke, potenke sive. Zato bi tudi vprašanje, kakšen je vpliv teh praks na širša strukturno vprašanje, to bi pustil odprto, mogoče za debato. Poleg tega bi pustil za debato odprto, kako sploh pristopati k tem konceptom, ki so nam vsem zelo zanimivi, mamljivi, krat povemo, da se na nek način lahko tudi strelo koleno, torej koncept fleksibilnosti, začasnosti, ustvarjalnosti, v katerem modi verjamemo, se pa seveda zavedamo tudi nevarnosti, ki jih prinašajo. Ne glede na to, jaz mislim, da so te skupnostne prakse odraz nekih heterotopij, ki nastajajo, ki so bistveno bolj samoorganizirane, bistveno bolj lokalne in bistveno bolj avtonomne kot tiste, ki so veljale v dosedanjem fordističnem sistemu. In so odraz skupnega, o katerem govori ta piše ta Hartley Negri v svoji zadnji knjigi. In če jih razumemo v smislu skupnega, potem jih lahko razumemo seveda, nekak ta cela slika postane malo jasna. Namreč ona dva trdita, da to skupno nastaja v mestih in to skupno je, nastaja v izven običajnih ekonomskih in tržnih odnosov, v takih skupnostnih praksah. Hkrat pa ekonomski akteri vedno poskušajo to, če moram reči, pozitivna eksternalija, internalizirati, torej imeti dobiček od tega, kar nastaja izven njihovih, izven ekonomskih odnosov. In če na ta način razumemo nastajanje skupnega, torej to, kar ustvarjajo skupnostne prakse, potem je mesto seveda na eni strani način oziroma kraj eksploatacije, kjer kapital ima profit od vseh teh iniciativ, ker nekdo dela na mesto njega. Hkrati pa so, je mesto tudi prostor in edini prostor, kjer se lahko organiziramo in kjer se lahko emancipiramo. Tukaj je recimo zelo nazorna ta primerjava, ki je o Hartley Negri data, da je mesto danes tisto, kar je bila tovarna v 19. stoletju. Delavci so v 19. stoletju tovarni seveda izkoriščali, je pa to bilo tudi edini prostor, kjer se delavc lahko organiziral in kjer je lahko presegel to izkoriščanje. In če gledamo pa to zgodbo na ta način, potem jaz mislim, da je glavni cilj, da bi glavni cilj mogel biti teh skupnostnih praks to, kar počnemo danes, torej mreženje teh iniciativ, z namenom, da se okrepi moč skupnega v mestnem vladovanju, v urban governance. Medtem, ko bi naloga javnih inštitucij
inštitucij tukaj mogla biti predvsem v tem, da se razume, kaj je javno in kaj je skupno, ker potem je lažje podpirati skupno, oziroma seveda ga je lažje tudi zavirati, ampak je potem vsaj ja, to zaviranje zelo jasno. Raziskovalci pa seveda morajo to opazovati in nekaj po moje probati postaviti nek širši koncept, ki gre preko tega, preko neke osnovne navdušenosti ali poskusa kopiranja, prenašanja iz enega kraja v drug kraj, ker to, če ni zgodba kontekstualizirana, v bistvu zgubi nekaj, zgubi svojo moč. To je z moje strani vse. Jaz upam, da boste imeli kakšno vprašanje, kakšen komentar. Ali imamo vprašanje v bistvu pol na konec? Jaz bi predlagal, da če je mogoče na konkretni primer Dunaja, kakšno bi zdaj gledali, ker se pa teh vprašanj, ki si v bistvu v drugem delu, ki so bistvena seveda do današnji posvetli, pa jaz predlagal, da je to razpravljeno v romanu. Gospoda na Dunaj. Okay. Jaz sem vprašanje, imajo četrtne skupnosti, torej zborovanja četrtnih skupnosti na Dunaju organizirano? Imajo. Zdaj pa to ni, mislim, vključeno, oziroma na kak način delujejo. Imajo, ne vem, dostop do mestnega proračuna. Predvsem, če četrtne skupnosti imajo v bistvu tudi svoje volitve, kot je v bistvu, ne bi rekel, on, kot na teh volitvah, v bistvu obstajajo ta zborovanja, ampak to je v bistvu reprezentativna demokracija. Ne, jaz mislim, četrtne skupnosti v smislu, ko jih imamo v Sloveniji, v Mariboru. Aha, ne, tako pa nisem, ne. V parih primerih, ja. Ne da bi zdaj to rekel, da je splošno pojavo. Ok. Koreja, ker vsaj na vides nimata veliko skupnega.
Zaradi tega se bom bolj kot na posamezne primere lokalnih pobud osredotočil na ta kontekst in poskušal predvsem pokazati, kako je se Urs postal primer uspešnega vključevanja lokalnih pobud v urbani razvoj v zadnjih letih, čeprav je bilo to še 2-3 desetletja nazaj avtoritarno mesto. Zdaj, kako se je zgodil ta preskok in zakaj se je zgodil in pa seveda, zakaj je to pomembno za Slovenijo. Zato bom začel z primerjavo Slovenije in Koreje, zlasti tistih vidikov, ki so pomembni za razumevanje skupnostnih prav za urejanje prostora danes. Potem bom pokazal na hitro, kako se je zgodil ta preskok iz pač nekega situacije, v katerem so bile lokalne pobude v Seulu praktično niso obstajale, ker civilna družba kot takšna ni obstajala v Koreji, pa do tega, da se danes Seul vse bolj navaja celo v Evropi kot primer uspešnega vključevanja javnosti in civilne družbe v upravljanje in razvoj mesta. In na koncu, če bo čas, bom na hitro pokazal par lokalnih pobud bolj za ilustracijo, kakor v nekem reprezentativnem smislu in potem seveda v sklepu bom skušal zagovarjati tezo, zakaj menim, da so skupnostne prakse razvojna priložnost za mesta. Primerjava Slovenije in Koreje se seveda začne, tu se moram malo na teorijo navezati, z Wallersteinovo teorijo svetovnega gospodarstva. Po tej teoriji sta Koreja in Slovenija periferni v družbi, periferna v gospodarstva in Wallerstein na nekem mestu pravi, da periferne družbe, da se v njih dogajajo neki podobni procesi. In to je v resnici tudi en od razlogov, zakaj sem sploh šel v Korejo, ker namreč obstajajo nekatere podobnosti, državljanska vojna, pozna modernizacija, še kasnejša demokratizacija, ko v bistvu govorijo o prid te tezi. In nekako se je tudi med študijom kasneje, med raziskovanjem delom pokazal, da se vsaj na tej točki Wallersti ni motil in da dejansko med obema družbama obstajajo, pokrat sociologi pravijo, strukturne podobnosti. Zdaj, če pogledate velikost Slovenije in Koreje, boste rekli, se nima smisla. Koreja je 50 milijonov oziroma 80 skoraj, če se štejemo še severno, kar proti 2 milijonov prebivalcev Slovenije nima smisla. Ne? Ampak če pa pogledate obe države v odnosu na sosed, boste pa videli, da obe menita na velike, močne, dominantne kulture. In to je to zaradi česa, pravno, da ste obe družbi v bistvu na periferiji, na obrobju dominantnih gospodarstv in kultur. To se kaže, kot sem že omenil, v bistvu pozni modernizaciji odnosno na velike sosede in tudi v podobnosti, da je sama modernizacija in industrializacija obeh družb potekala v kontekstu avtoritarnih režimov. Tovariša na vaši levi poznate, na desni pa je nekdani južnokorejski diktator Park Chung-hee, ki je prišel na oblast z državnim udarom leta 1961 in je potem v bistvu postavil na noge korejsko družbo in korejsko gospodarstvo, seveda v kontekstu nekega režima, ki je bil še bistveno bolj avtoritaren in brutalen, kot je bil jugoslovanski. V tem kontekstu je bila tudi produkcija prostora, urbanizacija, instrument izgradnje nove države, nacionalne identitete in v bistvu legitimizacije obeh avtoritarnih režimov. Zdaj, če pogledate urbanizacijo, rast prebivalstva v urbanih območjih v Sloveniji kot v Koreji, na globo zgleda, da slika ni primerljiva. Sploh, če pogledate, če veste tudi absolutne številke, potem se v Seul se recimo v 60-ih, v 70-ih letih dnevno na tisoče ljudi priselilo, nekaj je neprimerljivo Slovenijo. Ampak, če pa pogledate recimo 50-ta, 60-ta, zgodnje 70-ta, vidite, da je dinamika rasti približno podobna. Druga posledica tega je pa zaključek, da v bistvu velik del
prebivalstva, ki danes živi v slovenskih in korejskih mestih, se je v mesta priselil relativno pozno. Se pravi, od 50-ih, 60-ih let v Sloveniji, 60-ih, 70-ih v Korejo. In v tem smislu urbana kultura v slovenskih in korejskih mest nima tako dolge tradicije, kot je mogoče v zahodnoevropskih mestih. Naslednja posledica te pozne pa periferne modernizacije je v bistvu še kasnejša demokratizacija. Južna Koreja je postala formalno demokratična družba leta 1978, to je v bistvu nekako 3-4 leta pred slovensko. Ne? In prav ta pozna demokratizacija se mi zdi pomembna za razumevanje razmere med civilno družbo in državo in prav to razumevanje je ključno za razmišljati o vlogi skupnostih praks in lokalnih pobud danes. Lokalna demokracija, tradicija demokratičnih praks na lokalni ravni Slovenije in Koreje v bistvu nima dolge pa primerljive tradicije spet za zahodnoevropskimi mesti. Poleg tega pa podobno še nekaj, ne? Namreč da s tem, kaj se v bistvu pozornost civilne družbe 80-ih, tako v Koreji in Sloveniji, usmerila na nacionalno raven, na demokratizacijo družbe na nacionalno ravni, je v bistvu malo spustila, tako rečem, z radarja lokalna raven. Skratka, lokalna raven delovanja civilne družbe v 80-ih letih v Koreji še bolj možno v Sloveniji malo manj, ampak vseeno ni bila to zelo povdarjena. Vseeno pa recimo, razlika med obema primeroma pa obstaja, namreč v Koreji je bila ta demokratizacija bistveno bolj brutalna, bistveno bolj krvava. Skratka, režim, avtoritarni režim je na demokratizacijo odgovarjal predvsej bolj nasilno kot v Sloveniji. Kar seveda tudi vpliva bistvo na razmerje med državo, lokalno pravo in civilno družbo v Koreji danes. Naslednja stvar, ki je pomembna za razumevanje tega odnosa civilna družba država, je v bistvu sam proces neoliberalizacije gospodarstva v družbe. Če recimo kot samo za primer, če primerjamo brezposelnost v Koreji in Sloveniji, boste videli, da ima Koreja en velik spon brezposelnosti leta 1997. Tisti, ki ste malo starejši, se boste spomnili, da je bilo to leto vrte finančne krize v Aziji. In Koreja je po letu 1997 doživljala približno podobno razgradnjo države in javnih inštitucij, kot jih Slovenija doživlja po letu 2008. Zanimivo je, da v bistvu po letu 2008 vpliv zadnje svetovne gospodarske krize na Koreja ni bil tolj velik. Razlogi so sicer različni, ampak eden glavnih je ta, da je Koreja svojo pozno, bom rekel, neoliberalizacije že dobila v poznih 90-ih, v začetku 2000. Ne? Te podrobnosti, kaj se je dogajalo in kako je korejska družba na to odgovorila, mogoče zdaj ni časa, ampak je pa neoliberalizacija pomembna iz dveh vidikov. Pač, če nas zanima spet ta odnos država, civilna družba oziroma lokalne pobude. En vidik se v bistvu vidi na političnem nivoju. Tu imate primerjavo držav OECD pa še nekaterih drugih stopnjo zaupanja v nacionalno vlado. Ne? Slovenija in Koreja sta predvsem na dnu. V Koreji je to zaupanje v nacionalno vlado se začelo nižati pač po te krizi leta 1997. In v Sloveniji pa vidite, da je to precej lajši proces, kar sicer v bistvu večina od vas ve. Ne? Če pogledate spremembo zaupanja v nacionalno vlado v leti 2007 pa 2012, potem boste videli, da je Slovenija eden prvakov. Skratka, OECD
državam je v Sloveniji zaupanje v nacionalno vlado spada največ, takoj za Irsko, Portugalsko in približno v istem rangu kot Grčijo. Zakaj se je to zgodilo, verjetno sami veste boljše od mene. Pa še zanimivo to, no, da je to zaupanje največ padlo med mladimi ljudmi. In glede tega je Slovenija prvak v OECD. Skratka, upad zaupanja v javne institucije je ena pomembnih posledic te neoliberalizacije obeh družb, ki direktno vpliva na razmerje država, javna uprava, civilna družba. Druga posledica, ki je pa tudi pomembna, je pa, jo vidite pa tu, ne, ta graf pa kaže rast prostovoljstva v državah OECD. In Koreja je imela v letih 2007-2012 bistven višjo rast prostovoljstva kot vse ostale OECD države. In tudi Slovenija je, je recimo precej pri vrhu. In to tudi sicer ni neznan fenomen. Tudi s kolegi na, na inštitutu smo se pogovarjali, kako je recimo v zadnjih letih se povečalo to število lokalnih pobud. Sicer niso vse lokalne pobude, ne padajo v, v kategorijo prostovoljstva, ampak jaz se spomnim enega prvih projektov, ko smo imeli na inštitutu, ki je bil namenjen podpori lokalnim pobudam, in to polok je bil kaj, 2007, 2008, ne? Se pravi, 7 let nazaj v Ljubljani ni bilo enostavno najti lokalnih pobud. Še težje je bilo pa najti lokalne pobude, ki bi bile pripravljene sprejeti podporo. Skratka, v številnih družbah se v bistvu v zadnjih letih dogaja ta boom, no, kot lokalnih pobud in seveda to je seveda povezan za gospodarstvo v krizo, ni pa povezan samo za gospodarstvo v krizo. Recimo, vsaj v Koreji povezan tudi z spremenjenim kulturnim navadam, kulturnim vrednotam. Evo, toliko o primerjavi Slovenije in Koreje. Sedaj vidite, da so neke podobnosti, ki direktno vplivajo na to, kako lahko razumemo lokalne pobude oziroma kakšen pomen, kakšen vpliv imajo lokalne pobude danes. Drug kontekst, ki ga je treba predstaviti, je Seul. Seul je prestolnica Južne Koreje. Seul ima 10 milijonov prebivalcev, skupaj z metropolitansko regijo ima 24 milijonov. In to živi na območju, ki je veliko mogoče za okolj petino Slovenije. Seul je sicer starodavna prestolnica, ustanovljena leta 1394. Sliko, ki sem jo pa izbral, pa kaže v bistvu Seul danes. Ne? V ozadju sicer vidite starodavni Seul, ampak vidite krati tudi rast turizma in potrošnje. In ravno ta konflikt med tradicijo in potrošnjo in globalizacijo, da je to, kar zaznamuje razvoj mesta danes. Vidite, da je bil, da je bila recimo še približno 100 let nazaj, bil se bolj nekako tako velik kot je danes Ljubljana in potem je v 60-ih, 70-ih v tem kontekstu, lahko rečemo, avtoritarne urbanizacije, doživel ta neverjeten vzpon in isto zadnjih 20 let se število prebivalstva v mestu ne povečuje, se pa obratno tega eksplozivno povečuje prebivalstvo v metropolitanski regiji. Že prej sem omenil, da je bil v bistvu v 60-ih, 70-ih letih Seul simbol modernizacije, simbol izgradnje nacionalne države. In v tem kontekstu pač seveda ni bilo prostora za lokalne pobude. Obstajale pa so lokalne pobude, ki jih je organizirala in upravljala država. Skratka, lokalne pobude od zgoraj. In to v bistvu je zanimivo, ker ta tradicija oblikovanja, upravljanja, organiziranja lokalnih pobud od zgoraj, ne od spodaj, tako kot v evropskem kontekstu, je še vedno razmeroma močno in tudi vpliva v bistvu na Seul danes. Potem se je nekje od 90-ih let dalje mesto globalizirali. Tu vidite na slike enega od treh finančnih centrov v Seulu. S
Skratka, mesto ni več simbol nacionalne države, ampak postane simbol korporativne moči. In korporativna moč je v bistvu tista, ki odloča ali pa ki najbolj neposredno vpliva na razvoj mesta. Ne? Seveda, v tem kontekstu civilna družba obstaja, ker se v skozi proces demokratizacije v 80-ih se zelo razvije in potem v 90-ih preusmeri področje delovanja z nacionalne na lokalno raven. Ampak civilna družba je v očitnem konfliktu z korporativnimi interesi povezanimi z razvojem mesta in to je ena največjih tragedij, ki se je zgodila pred 6 leti, ko so med enim od napadov specialnih policijskih enot na lokalno pobudo izgubili življenje 5 protestnikov in en policist. In ta v bistvu tragedija je bila zelo pomembna v smislu, da so ljudje uvideli, kakšno vlogo v resnici korporativna moč, kakšno vlogo imajo korporacije v urbanem razvoju mesta. Hkrati pa, kot sem rekel, se je civilna družba v 90-ih z nacionalne preusmirila na lokalno raven delovanja in imamo recimo že v začetku 90-ih nekatere zelo uspešne primere lokalnih pobud in skupnostnih praks. Ni mogoče časa jeti v detalje, ampak tu recimo ena soseska, ki se je uprla urbani prenovi in v bistvu ustanovila nekakšno avtonomno cono, znotraj katere so organizirali svoj vrtec, svojo kooperativo, svojo banko in tako naprej. To je sicer čez leta propadal, ker se je pokazalo, da je bil enostavno eksperiment prezgoden, ampak podobni primeri so recimo neposredno vplivali na številne aktiviste, na številne udeležence, ki pa danes delujejo v različnih lokalnih pobudah po mestu. Hkrati pa so v bistvu vplivali tudi na spremembo odnosa med civilno družbo in zlasti lokalnim nivojem političnega delovanja. Gospod za modrem je novi župan Seula, oziroma zdaj ima že drugi mandat, njegovo ime je Park Bonsun, in on je med v zadnjih letih postal, tako bom rekel, kar mala zvezda na področju progresivne javne uprave. Park Bonsun je pravnik in je nekdanji civilno-družbeni aktivist. Župan Seula je postal leta 2011. Drug gospod, ki pa razlaga, je pa župan mestnega okrožja Kangdongu v Seulu. Seul ima 25 mestnih okrožij, vsako mestno okrožje je precej večje od Ljubljana, tako da si potem približno predstavlja, za kakšna merila gre. In je tudi eden od mladih nekdanjih aktivistov, ki so na volitvah leta 2010 zasedli mesta župana ali pa mestnih svetnikov. Skratka, na teh volitvah je v bistvu en velik del nekdanjih civilno-družbenih aktivistov postal del, formalno del javne uprave, ali kot župani, ali kot poslanci. Hkrati imate pa sicer še vedno na nacionalnem nivoju pa vlada tako ekstremno konzervativna politična elita. Skratka, imate to nekakšno kontrast na nacionalnem nivoju, imate konzervativne politične sile, medtem ko leta 2010 na lokalnem nivoju v Seulu v večini mestnih okrožij zmagajo progresivne politične sile, ki so v veliki miri povezane z nekdanjimi civilno-družbenimi aktivisti. Park Bonsun, novi seulski župan, si je za geslo zbral dve roke. Ena je javna uprava, druga je civilna družba, oziroma prebivalci. Skratka, eden od njegovih ciljev je vzpostaviti partnerstvo med javno upravo in civilno družbo. Ena ključnih inštitucij, strateških inštitucij, ki pomaga vzpostavljati, oziroma ki deluje v tem kontekstu
pač tega oblikovanja partnerstva med civilno družbo in lokalnimi pobudami na eni strani in javno upravo na drugi strani, je tako imenovan Soul Community Support Center. To je nova inštitucija, ki jo je ustanovila Park Monsunova mestna vlada leta 2012 in skozi to inštitucijo poteka večina tega sodelovanja, kar se tiče financiranja, izobraževanja, administrativne podpore in tako naprej. Malo več je zapisan o tem v zborniku, ki ga lahko snamete z internetu, oziroma ga boste lahko sneli, mislim, da od jutri dalje. Takole pa zgleda karta lokalnih pobud v Seulu. Podatki so za leta 2013. Zdaj, seveda to so lokalne pobude, ki delujejo v okviru tega Soul Community Support Centra. Zato v mestu je še cel kup lokalnih pobud, ki verjetno niso tako formalizirane in tudi manj institucionalizirane, ampak že tudi, če pogledate tipologijo teh pobud, ki jo vodi mestna vlada, si lahko predstavljate, na kakšno področje vse posega delovanje tega Community Support Centra. Moramo povedati še to, da je Community Support Center vodi tudi nekdanji civilno-družbeni aktivist, ki je eden od ustanoviteljev ene prvih in do zdaj tudi najbolj uspešnih lokalnih pobud v mestu. Zdaj, primeri za konec. Tu moram reči, da je zelo koristna ta tipologija, ki so jo predlagali kolegi iz inštituta za to publikacijo prostori sodelovanja, ker se zdi, da ujame tudi večino lokalnih pobud, s katerimi imamo opravka v Seulu. Imamo tako primere skupnostne urbane prenove, primere stanovanjskih skupnosti, urbano vrtnarjenje in lokalno samooskrbo, varovanje okolja in varčevanje z energijo. Tega mislim, da v prostorih sodelovanja niste obravnavali, ampak je tudi zelo pomembna oblika lokalnih pobud. Potem imamo lokalno podjetništvo, lokalno kulturno produkcijo, somobilnost in začasno rabo prostora. S tem, da je treba povedati, da se v praksi te različne oblike dostkrat preklapljajo. Skratka, imamo veliko lokalnih pobud, kjer se te vidiki malo preklapljajo. Samo za ilustracijo, soseska Čamcu je primer uspešne skupnostno opredeljene urbane prenove, potem imamo stanovansko skupnost Ijevče, ki je organizirana okrog vrtca, ki ga vodijo v bistvu lokalni prebivalci. Potem že omenjeno mestno okrožje Kangdong-gu, ki je eden od centrov urbanega vrtnarjenja v Koreji. Kot zanimivost ne omenim, da recimo dobite zemljo za stojn od mestnega okrožja, ampak morate v tem primeru 70% pridelkov donirati lokalnim vrtcem, šolam in domom za ostarele. Potem se ta lokalna samooskrba se dostkrat kombinira oziroma energijsko samooskrbo. To je tudi en primer iz tega istega mestne okrožje Kangdong-gu. Muledong je znan, tudi mednarodno znan primer samonikle neodvisne produkcije. Potem imamo primere somobilnosti, za katero pa je treba reči, da se ne uveljavlja tako hitro kot mogoče nekatere ostale oblike lokalnih pobud. In tudi zelo zanimiv primer je primer otoka Noder, ki ga je prejšnja mestna vlada namenila za gradnjo nove operne hiše, pa je nova mestna vlada tudi projekt ustavila in dokler se ne dogovori, oziroma dokler ni s prebivalci mesta dosežen konsens, čemu naj bi otok služil, so cel otok spremenili v en ogromen urbani vrt. In zdaj, ker malo zamujam že, bom na hiter šel še skozi sklepe. Skratka, razmerje med državo in civilno družbo je ključno za prihodnost skupnostnih praks pri urejanju prostora. Seulu skuša nova mestna uprava na mesto nekega izključevalnega s civilno družbo zgraditi partnerski odnos. Skupnostne prakse je mestna uprava prepoznala kot pomemben dejavnik dviga kakovosti vsakdanjega življenja
in tudi kot pomemben dejavnik dolgoročno vzdržnega urbanega razvoja. S tem so skupnostne prakse postale ne le instrument, ki zagotavlja zastopanost civilno-družbenih interesov v procesu odločenja in upravljanja mesta in s tem povečuje zaupanje prebivalcev v mestno upravo, ampak so hkrati skupnostne prakse tudi krepijo družbeno solidarnost in povezanost v Seulu. V tem pogledu predstavljajo skupnostne prakse pomembno razvojno priložnost ne na lokalni, ampak tudi državni ravni. Odgovorno soupravljanje in soodločenje državljanov na lokalni ravni lahko namreč vpliva in legitimira delovanje javnih institucij in civilne družbe tudi na državni ravni. Skupnostne prakse v tem pogledu ne prispevajo le k demokratizaciji vsakdanjega življenja, ampak tudi preseganje obstoječih in uveljavljanje pravičnejših oblik družbenega in političnega delovanja v družbi na splošno. In zaradi vsega tega povedanega, oziroma glede na izkušnjo Seula, menim, da so v bistvu skupnostne prakse v urejanju prostora oziroma lokalne pobude velika razvojna priložnost za mesto. In seulska vlada skuša to na najboljši način tudi izkoristiti, ne vedno uspešno, skratka, ne razumeti to, kako prav, da je pa v Seulu vse super zdaj, ampak samo ob polnem angažmaju javne uprave je po mojem možno pač lokalne pobude in skupnostne prakse izkoristiti kot priložnost in kot dejavnik v prihodnem lokalnem razvoju mesta. Se oproščam, na koncu je šel malo hitrsko, vse te sklepe, ampak dostavno me čas preganja. Hvala lepa. Najlepša hvala. Mislim, da sem bil ta uvid v ta kontekst Koreje pomemben, tako da smo ga malo razumeti pravzaprav ta kontekst in po mojem je tudi pomemben za ta odnos z javnega skupaj, med katerem je Matir prej govoril, no? In veliko razčiščenje te relacije in pač to naše osnovno vprašanje, kaj je, na kakšen način je lahko podpora tem skupnostnim praksam s strani javnega, ker je koristna, zakaj zdaj pa bi Urban čisto hitro ne predstavil še tole današnjo publikacijo, ki je tukaj zdaj pred nami, ta je še tisto, ki še nima še prejšnjo tudi. Tako da, evo. Dobar dan, sem Urban Jeriha, tudi zaposlen na Inštitutu za politike prostora. Če se sprašujete, kaj imam na glavi, imam produkt, ker sem se včeraj udaril, ampak upam, da bo šlo vse v redu. Jaz bi vam rad na hitro predstavil format časopisa in to tudi novo številko, kako je do njega prišlo. In sicer, da predstavil bom na kratko tele teme, in sicer kakšen je format publikacije, kako je do tega prišlo, kakšna je vloga skupnosti in kakšna je vloga urednika ali uredniške skupine, potem avtorstvo viri, delovno orodje in postopke ter spletno stran. Format publikacije. Že v začetku, od samega nastanka, smo želeli narediti eno publikacijo, ki bi te skupnostne prakse malo opisovali. In zdaj, prva ideja je bila, da bi izdali nek zbornik z neko precej take knjižne oblike, ampak smo kmalu naleteli, ko smo začeli pripravljati prve članke, da pravzaprav so te pobude zelo začasne ali pa zelo rastoče in spremenjajoče se. To smo ocenili, da je seveda časopis bolj primerna oblika, ker je tudi časopis pod nekaj normalni form je bolj začasni in vsakodneven, tako da se lažje dopolnjuje in lažje raste. Tako da no, zdaj smo veseli, da je že druga številka. Potem, kakšna je vloga skupnosti in kakšna je vloga urednika. Tukaj to predstavlja seveda dva nasprotujoča si koncepta. Eno je, da skupnost ureja in niti so vsi horizontalno, eno pa da je jasna hierarhija.
demokratično urejenih inštitucij, kar recimo Metelkova pa na Kristusu je tak primer. Tako da pri nas, tukaj v tej publikaciji smo to naredili tako, da je cel vrtniška skupina, je precej široka skupina, kot se že prej slišali, je prej že malo predstavo, in se dobivamo seveda v vrtniških sestankih, kjer ni zelo jasne smeri, pač pa skušamo uskladiti različne poglede, tako da bi bilo, da je publikacija čim boljša. In pa, kar je zanimivo, da imamo na spletni strani dodan tudi obrazec za dodanje novih pobud in doslej smo izvedli že, oziroma so nas obvestili o nekaj novih pobudah, ki jih potem tudi po oceni uredniške skupine vključujemo noter v samo publikacijo. Se pravi, da tukaj ne moramo reči, da je to čista hierarhično urejena publikacija, pa tudi ni samo skupnost, kajti pač pa je kombinacija vsega pobojega. Tukaj imamo zdaj nekaj posnetkov iz teh naših sestankov, kjer se zapisujemo. Recimo 20. januarja je bila prvi sestanek za to novo skupino in pa zadnji sestanek 10. septembra. Potem naslednja tema je avtorstvo in viri. Seveda tukaj se pogovarjamo o nekomercialnem projektu, ker so pobude same po sebi takšne. Zato je cela publikacija je pod avtorsko zaščito Creative Commons. To pomeni, da omogoča prosto razširanje, da omogoča nekomercialnost projekta, hkrati pa da so avtori ali pa rekel, da je nastanek, to se cel jasen. Viri besedil in avtorstvo se je od prve številke do druge številke spremenilo. Od prve številke smo imeli navedene publikacije, tudi na spletni strani, samo urednike, ki so skrbeli za nek vsebinski sklop. V spremembah do druge številke je to, da so posamezni uredniki, ampak tudi ko smo začutili, da je da so razne potrebe, iz katerih bi želeli biti avtori teh člankov, navedeni, to pomeni, da so oni resnično avtori, ali pa da so posamezne skupine, ki so prispevale vire za neko gradivo, da so tudi oni navedeni. To pomeni, da smo zdaj v novi številki navedeni tudi avtori posameznih prispevkov in pa vire, koliko je bilo to možno. To pomeni, da je zdaj iz tega, da je samo skupnost navedena, skupnost nekega avtorja, skupnost nekega članka, da zdaj proti zdaj tudi navedeni avtori. Potem delovno orodje in postopki. Uporabljali smo seveda vsem poznana razširjena digitalna orodja, kot so Dropbox, Google Drive, Microsoft Word. In posebnega za spletno stran smo vzeli spletno orodje WordPress, ki je prosto dostopna za stojnike orodja. Spletna stran je zgrajena tako, da bi bile te teme čim bolj predstavljene. Tukaj skoraj vidimo, da imamo, da se lahko vidite, da se lahko naročite na brezplačno poštevitko digitalni izvod. Marsikdo izmed vas je to sigurno že naročil. Potem spodaj so teme, ki so potem predstavljene. Tukaj je ta že opisan obrazec za dodajanje novih pobud. In pa na desni strani spodaj je zemljevid z temi pobudami, kje se nahajajo v Sloveniji. Spodaj so navedene, so opisane vse te pobude, oziroma je katalog teh pobud in to je v nekaj stranih preko 100. Potem posamezni članek, posamezno poglavje, znotraj te spletne strani pa predstavljajo tako, da je seveda nek naslov in pa tukaj potem nanizane te pobude, kot so dodane na spletni strani. Evo. S tem je ta kratka prezentacija končana. Če ima še kdo kakšno vprašanje, smo na voljo. Hvala. Kom bo dano glede avtorstva, mogoče skušali smo biti koliko se da natančni pri navajanju virov in avtorjev, ampak seveda mogoče včasih so stvari tudi nam šle malo, da bi rekel, v kakšni časovni stiski. Ampak v glavnem šlo je postopek, ki je bil tak, da so
praviloma uredniki tem predstavnikom nekih praks, ki so pač za katere smo želeli, da ocenili, da bi jim bilo res prijetno, da so predstavljeni kot pač poslani vprašanji, na katerega so pač te predstavniki odgovorili ali pa niso odgovorili, pa če niso odgovorili, smo se potem dobili osebno, če pa so odgovorili, pa v bistvu so bili pa to že pravzaprav tudi ključen vir za sam pripravo izkrika. Tako da dal spet seveda so kakšni stavki dobesedno pravzaprav avtorstvo samih pobudnikov. To je pač mogoče treba tudi poudariti. Drugače pa, nekaj izvodov je še tukaj le, omejena je naklada, pač digitalen tisk smo pravzaprav dal, ključno je tudi pravzaprav ta spletna verzija PDF, ki si ga lahko vsak nauči, in pa seveda tudi same spletne podstrani. To mogoče je to o tej. Zdaj pa teh 15 minut pauze, ki smo jo malo požrli. Tudi imamo nekaj malo zdravi. Ja, 15 dobro.